potrebno. Pogledamo samo en dogodek iz tega tedna. Namreč, začetno je bilo rečeno, da je ta hiša, v kateri smo, bila postavljena zato, da bi služila izobraževanju in vzgoji slovenske mladine. Potem je vmes postala vojaška bolnica, potem je postala taborišče, je bila morišče, je bila vojašnica in je spet namenjena k izobraževanju in vzgoji naše mladine. In ko so takrat se je vzpostavljala gimnazija, klasična gimnazija tukaj v Šentvidu, škofijska klasična gimnazija, prvič prihajali v te prostore, je gospod pohitel naprej za enega od teh stebrov in ko so prišli do njega, so ga našli vsega pretresenega, ker je bil za tistim stebrom, kjer je ležal kakor ujetnik takrat v tistih strašnih mesecih, maja, junija, 45. Vejte, človek, ki je tukaj ležal kot ujetnik, morda zapisan smrti, je sodeloval pri tem, da je ta hiša zopet postala temu, za kar je bila to, za kar če je bila namenjena in da je spet zablestila, pravzaprav bila van sijaj. In ko smo poslušali brata Mirana skozi to 2000-letno zgodovino cerkve, smo videli, kako je bila cerkev pravzaprav vedno postavljena na preizkušnjo. Skoraj bi rekel, da je naravno stanje cerkve preizkušnja. Ali zna biti zvesta Jezusu Kristusu, ki je šel skozi skrajno preizkušnjo zvestobe in postal zvest, ali klone pred različnimi pritiski, takšnimi in drugačnimi. Enimi od znotraj, drugimi od zunaj. In pogledamo vse to, sem trdno prepričan, da cerkev danes, tista, ki se oklepa Jezusa Kristusa, v sebi ima nič manj življenjske moči, nič manj vzdržljivosti, nič manj prodornosti in nič manj zvestobe. In zato bomo kot cerkev, tukaj ne govorim ne o papežu, ne o škofi, ne o duhovnikih, ampak bi vsi, kot cerkev, bomo našli prave poti in prave načine za to, da bomo ostali živi pričevalci Gospoda Jezusa Kristusa in njegovega evangelija v času, ki nam je podarjen. In zato sem vesel, da ste tukaj, se vam zahvaljujem za vašo navzočnost. Poglejte, na konc koncev se je še vreme spametovalo. Do tega smo že vsako leto v tem novembru dež po vse mogoče stvari. Danes smo pa dobro vreme, lepo vreme. In zato, ko se zahvaljujem bratu Miranu, prosim Gospoda, naj blagoslovi te besede, ki jih je položil v vse nas, naj v nas živijo, naj nas navdihujejo, naj spodbujajo k iskanju in naj Gospod blagoslovi tudi nadaljevanje današnjega dopoldneva v blagor vse Kristusove cerkve, ki živi v naši škofiji. Hvala lepa vsem.